Wolters, eine Minute. Hvala za besedo. Torej, obalna straža ni in seveda ne more biti čudežno sredstvo za rešitev vseh problemov, s katerimi se sooča Evropska unija pri reševanju begunske krize. In upam, da je seveda komisija preučila vse ocene učinkov glede te rešitve, da se torej zaveda, kako pomembno je ustvariti povezovanje in sodelovanje držav članic pri implementaciji tega inštrumenta, ker vemo, da Evropa, države članice včasih imajo težave pri implementaciji tega, kar sprejema komisija. In mislim, da tu seveda se odpira kar nekaj vprašanj od razmejitev odgovornosti med obalno stražo in organi držav članic, do seveda tudi vprašanja seveda odgovornosti, ker pojem skupne odgovornosti je absolutno problematičen, ali je pojem odgovornosti jasno definiran ali ga pa seveda ni. Danke sehr. Und nun Herr Gilles Breton, eine Minute. Merci Madame la Présidente. Face à la submersion migratoire dont l'Europe est victime, l'Union refuse de reconnaître l'échec de Schengen. Une fois